Dragi šmarničari, lepo pozdravljeni. Za tiste, ki ste morda zamudili kak delček naše zgodbe, naj vam povem, da smo se v letošnjih šmarnicah preselili daleč v preteklost. Pokukali smo v šolo, v katero hodi Marija, ki je kasneje postala Jezusova mama. Včeraj smo videli, kako učiteljica Rahela uči svoje učence in učenke prebirati in razumeti sveto pismo. In verjetno se spomnite, da smo se poslovili ravno v trenutku, ko je nastopil čas za kosilo. V učilnico je prispela Ruta, ki je učiteljica in kuharica hkrati. Dragi moji, čas je za kosilo, a lahko greste prosim po svoje skodelice? Ruta, kaj pa je danes za kosilo? Danes pa je mlečna ajdova kaša s čebulnimi obročki. Jama, obožujem mlečno ajdovo kašo. Zakaj pa čebulni obročki? Ne maram čebulnih obročkov. No, smo se dogovorili, da nismo izbirčni, a ne? No, pojdite po posodice. Učenci so šli po svoje posodice in dokler se ne vrnejo, vam lahko na hitro razložim. Malo smo že videli, da šola včasih je bila popolnoma drugačna, kot so šole danes. Otroci niso le prihajali v šolo dopoldne, ampak so nekaj časa preprosto živeli skupaj. Skupaj so se učili praktično delati, brati, pisati, skupaj so se igrali, skupaj so jedli, prebirali sveto pismo. Joj, moram nehati, nekaj se dogaja. Abdija ni šel po kosilo, to je pa čudno. Abdija, kaj ti pa ne boš jedel? Nisem lačen. Abdija, ti nisi lačen? Veste, Abdija je tisti učenec, ki običajno poje za dva. In če komu od sošolcev kaj ostane, je zelo vesel, če je pripravljen deliti z njim. To, da Abdija ni lačen, gotovo ni pravi razlog, zakaj ne bo šel na kosilo. Moje posodice ni nikjer. Aha. In Abdija? Kaj meniš? Zakaj? Verjetno mi je nekdo skril. Mogoče pa mi je kdo ukradel. Se ti zdi? Kdaj pa si jo nazadnje uporabljal? Pri zajtrku je bila še tam. In si jo po zajtrku skrbno počistil in pospravil, kot naročajo naša pravila? Ja, mislim, da sem jo. Ne, nisi je. Umazano si pustil. Ruta ti jo je očistila. Spet vam moram na hitro razložiti. Veste, Rahela in Ruta se v njuni šoli zelo trudita učenke in učence tudi vzgajati. Vsak od njih ima veliko zadolžitev, da se učijo sprejemati odgovornost. Med drugim mora vsak skrbeti za svojo posodico in žlico. Po vsakem obroku vsak svojo posodico skrbno umije in pospravi. Če kdo tega ne naredi dovolj skrbno, to sicer naredi Ruta. Ampak lastnik posodico dobi vrnjeno šele naslednji dan. In tako se je očitno zgodilo Abdiju. Ampak Abdijevo stisko je očitno opazila Marija. Abdija, zdaj pa ne boš mogel jesti kosila. Čisto pravično je tako, saj nikoli ne pospraviš za seboj. Ne, to pa sploh ni res. Samo danes nisem. Pa še to ne, zato ker me je Judita prosila, če ji grem pomagati nabirati drva, ki potrebuje Ruta za kuhanje kosila. Ja, res je. Abdija sem prosila za pomoč in mi je pomagal. Ampak pravilo je pravilo. Če smo se tako dogovorili, se moramo tega držati. Jo, oprostite. Verjetno ste opazili, da smo skoraj da že pozabili na naša šmarnična prijatelja Ješka Zvedava in evangelista Luka. Se veste, da je Ruta tudi Ješka povabila v svoj razred, ampak ni še zbral poguma. Pst, ne mu poveda, da sem jaz to povedal, ker bo jezen. No, skratka, kot vidite, Ježek in Luka še vedno od strani opazujeta celotno dogajanje in Ježek ne more biti več tiho. Res, Luka, to se meni ne zdi nobena sova.
Že pol ure se prepirajo o neki skledici. Zdaj je sigurno že konec odmora. In ne bodo se ni cesar naučili. Zvedavo. Učiteljica Rahela razmišlja drugače. Kot vidiš, zelo zbrano posluša vse bolj vnet pogovor svojih učencev in učenk. Njej se zdi to prava učna ura življenja. Ne vmešava se v pogovor, dokler ne začuti, da je to zares potrebno. Prav zanima me, kako se bo koncala tale storija z Abdijem in njegovo posodico. No pa poglejmo. Ja, res poglejmo. Učiteljica Rahela je ravno kar povzela besedo. Zdaj smo povedali, kar si mislimo. Če povzamem, pravila so jasna. Abdija je zjutraj pomagal Juditi in takrat pozabil na svojo posodico. Ruta je posodico umila in jo pospravila. In po pravilih jo dobi šele jutri. Rezervni posodic ni. Je še kaj za dodati? Ja, Sara? Sej, en dan posta nikomor ne škodi. Sigurno ne boš nikoli več pozabil pospraviti svoje posodice. Nenadoma je Marija dvignila roko in prosila za besedo. Ja, Marija, želiš še kaj povedati? Ni pa proti pravilom, če kdo drug posodi svojo posodico, a ne? Ne, Marija, to pa ni proti pravilom. No, potem pa bom jaz delila svoje kosilo s Abdijem. Marija se je usedla poleg Abdija in z njim delila svoje kosilo. Ko je to od strani opazil Ježek zvedav, je bil čisto prevzet. Wow, to je pa zelo lepo. Kar ganjen sem. Ježek, vidim, da se pod tvojo bodičasto zunanjostjo skriva zelo mehko srce. Nehaj se norcevati, Luka. Kaj ni bilo lepo, kaj je naredila Marija? Ne norčujem se. Res je bilo lepo. Pravičnost je pomembna vrednota. Prav je, da se držimo pravil. A ljubezen je še veliko pomembnejša. Ljubezen? Kaj misliš, da je Marija zaljubljena v Abdija? Ljubezen ni samo zaljubljenost. Tudi prijateljstvo je ljubezen. In solidarnost tudi. Vedno, ko nekomu pomagaš, je to ljubezen. Ampak mene vseeno zanima. Se ni Marija morda zaljubljena? Ah, Ježek, ti si pa res en velik radovedneš. Še dobro, da se ne da videti v srce. Morda pa v prihodnjih dneh izvemo kaj več. Luka, zvedav, jaz sem zelo prepričan, da bomo izvedeli kaj več. In tudi sam moram priznati, da sem tudi radoveden in bom komaj čakal naše naslednje šmarnice. Zdaj pa že komaj čakajo nekateri med nami, ki bodo dobremu Bogu nocoj povedali naše prošnje.